As I said, the last panel will be all about Slovenian capital market, its past, present, and future. As all of the panelists are from Slovenia, and the focus of the discussion will be Slovenian capital market, we have decided to hold this panel in Slovene language. But don't worry, to all our distinguished guests, friends, colleagues who do not speak Slovene, the translation to English is provided. So I hope you will enjoy this discussion, the last one. I hope this will be maybe the highlight of today's discussions because it's about Slovenian capital market, of course. We'll say a few words what we are already doing, and we would like to hear something from our distinguished panelists, what we have to do in the near future. Torej, če zdaj nadaljujem po slovensko. Najprej vsem skupaj še enkrat lep pozdrav. Torej, zadnji panel, slovenski kapitalski trgi, je osrednja tema. Malo smo se načakali, ampak le dočakali. Preden povabim svoje odlične paneliste na oder, pa bi želela samo nekaj minut nameniti temu, kaj smo na Ministrstvu za finance že naredili na področju razvoja kapitalskega trga. Ponavadi take svoje govore, predstavitve začnem z informacijo, da smo marca 2023 sprejeli prvo nasploh vladno strategijo, ki se dotika kapitalskega trga in njegovega razvoja. Ko smo ta dokument sprejeli, smo ga začeli nemudoma izvajati. Predstavila bi mogoče oziroma omenila 3 ukrepe, ki so bili mogoče tudi javno, medijsko najbolj izpostavljeni. Prvi tak ukrep je prva izdaja tako imenovane ljudske obveznice. Prva je bila torej v letu 2024, februarja. Želeli smo nasloviti čim več malih vlagateljev, da bi svoje prihranke, ki jih imajo po večini v Sloveniji na bančnih depozitih, celo 27 milijard evrov ga ima prebivalstvo v tem trenutku, smo želeli, da se ga prestavi tudi na kapitalske trge in da mali vlagatelji spoznajo tudi prednosti tega trga. Projekt se je uspešno zaključil, tako da smo tudi letos izdali novo izdajo tako imenovanih ljudskih obveznic in želimo si, da bi tudi v prihodnje to postala redna praksa. Drugi tak ukrep pa je sprejem po skoraj 15 letih nacionalnega programa finančnega opismenjevanja. Ta dokument smo sprejeli konec januarja letos in smo ga ravno tako začeli takoj izvajati. Ustanovljena sta bila 2 ključna organa, torej uredniški odbor, ki skrbi za to, da bomo čim prej vzpostavili osrednjo spletno stran, ki bo namenjena finančnemu opismenjevanju v Sloveniji. Ter drugi organ, Svet za finančno opismenjevanje, gre za vladno posvetovalno telo. Njegov namen pa je določiti nekako na letni ravni prioritetne teme, s katerimi se bomo ukvarjali. In še letos bomo za leto 2026 ravno tak načrt tudi sprejeli oziroma je v fazi sprejemanja. Pomemben ukrep v nacionalnem programu pa je tudi usmeritev, da bi finančno opismenjevanje vnesli v naše šolske kurikulume, torej v srednje in osnovne šole v višini najmanj 35 ur letno. To bo kar velik zalogaj, tako da tudi na tem intenzivno že delamo. In zgolj še tretji ukrep omenim, junija je bil sprejet zakon o individualnih naložbenih računih. Gre za projekt, ki smo ga približno leto dni vodili na Ministrstvu za finance skupaj z finančno industrijo in regulatorjem. Veseli smo, da smo prišli do trenutka, ko je bil zakon v Državnem zboru sprejet. Trenutno je v fazi tehničnega usklajevanja in implementacije. Zakon pa začne veljati oziroma se uporabljati marca prihodnje leto. Končni cilj naše strategije, ki sem jo prej omenila, je doseči status razvijajočega trga. Tukaj lahko povem, da se že vsaj pri nekaterih ponudnikih indeksov kaže napredek Slovenije. Namreč eden izmed ponudnikov je že dvignil rating Sloveniji iz obrobnega trga na napredni obrobni trg. Ker pa si želimo status razvijajočega trga doseči še prej, pa smo se začeli tudi regionalno povezovati. O tem je bilo danes že kar nekaj govora na obeh preteklih panelih. Tako da Slovenija je skupaj s 7 drugimi državami podpisala memorandum. Cilj tega memoranduma pa je, da se odpravijo regulatorne ovire, da se poenotijo nadzorne prakse, vse z namenom, da se vlagatelju omogoči boljši, enostavnejši, administrativno manj obremenjujoč vstop na kapitalski trg v regiji. Pa da ne bom zdajle čisto preveč predolga, bi se tukaj ustavila. Povedala, da bom povabila na oder 4, kot sem rekla, odlične goste, posameznike z zelo različnimi izkušnjami, ampak vsem je pa
absolutno skupno to, da so odlični poznavalci slovenskega kapitalskega trga. Mislim, da si tudi zaslužijo eno krajšo predstavitev, tako da bom vsakega z 2 stavki vseeno predstavila. Seveda, dame imajo vedno prednost, tako da bom tudi tokrat najprej povabila na oder gospo Stanko Šarc-Majdič. Gospa je od leta 2022 članica uprave SID banke, kjer vodi področje tveganj financ in operacij in na današnjem dogodku nam bo predstavila aktivnosti SID banke na področju alternativnih oblik financiranja. Naslednjo na oder vabim gospo Marjo Milič. Je dolgoletna promotorka finančnega opismenjevanja v Sloveniji, ustvarjalka priljubljenega podcasta Moneyhow ter organizatorka številnih dogodkov, s katerimi ljudem približuje osebne finance. Pozdravljeni. Naslednjega na oder vabim gospoda Igorja Štembergarja. Je eden najbolj izkušenih strokovnjakov v finančni industriji, saj na njem deluje že več kot 30 let. Je dolgoletni predsednik uprave borzno-posredniške družbe Ilirika. Pozdravljeni. In na koncu vabim na oder še profesorja dr. Aljošo Valentinčiča, je redni profesor na Ekonomski fakulteti Univerze v Ljubljani in poleg bogate akademske kariere je tudi aktiven opazovalec dogajanja na domačem trgu, kjer pogosto javno deli svoje stališča, analize in kritične poglede. Torej, najlepša hvala vsem panelistom, da ste se odzvali temu vabilu in da bomo lahko malce spregovorili o našem kapitalskem trgu, kaj smo že naredili, kaj delamo, če delamo prav, kaj bi lahko naredili bolje in kje se vidimo, kot je bilo danes že večkrat rečeno, čez 5, mogoče 10 let. Nekaj vrzeli je seveda, možnosti za izboljšavo. Začela bi pa pri vas, gospod Valentinčič. Katere so po vašem mnenju največje ovire na našem kapitalskem trgu? Je to njegova majhnost, pravijo visoki stroški vlaganja, izkušnje iz preteklosti, naš velik, majhen trg oziroma gospodarstvo? Kaj bi rekli, da je ena izmed? Ja, dober dan vsem skupaj. Vse od naštetega bi rekel. Nekatere stvari, ki so tukaj naštete, ki ste jih našteli, so objektivno dane, kot je velikost, druge so mogoče bolj subjektivne, recimo te izkušnje iz naše preteklosti. V glavnem sem mnenja, da je potrebno vse tele, ki smo našteli in še kakšne druge, nasloviti na takih in drugačnih koncih, nekatere lahko država, nekatere moramo sami kot posamezniki, recimo te izkušnje iz preteklosti na neki točki moramo odložiti in se usmeriti v tisto, kar je pravzaprav namen teh kapitalskih trgov. To, da mi kot varčevalci danes začnemo in jutri živimo bistveno boljše, kot smo živeli zdaj. Tako da je potrebno našo mentaliteto preusmeriti naprej od tega, kar smo sedaj. Kar se tiče velikosti gospodarstva, tukaj narediti kaj dosti ne moremo. Je dana, je pa seveda znotraj te naše velikosti, jaz vidim iz finančnih številk, spremljajoč po letih, to, da podjetjem, našemu gospodarstvu, se pravi, zmanjkuje investicijskih možnosti. Tako ali drugače, način, kako se naše gospodarstvo financira, je tak, da se pravzaprav v veliki meri financira z lastnimi viri in je s tem, pa nočem biti negativen, ampak je omejeno samo v sebi in potem tudi ni potrebe potem, da bi izdajale nove kapitalske inštrumente ali pa tudi dolžniške inštrumente na tem trgu. Tako da to so te neke danosti, ki jih je treba vzeti v obzir, ampak znotraj teh pa, kot sem rekel, te izkušnje preteklosti, kulturo vlaganja z finančno pismenostjo, to je pa potrebno. Izkušnje iz preteklosti, vedno se omenja ena izkušnja iz preteklosti v teh debatah in jaz vedno pozovem ljudi, da puste to za sabo, zato ker to je bilo 15 let nazaj, treba je gledati naprej. Drži, hvala. Mogoče samo pod vprašanje, se vam zdi potem, na primer ukrep, kot smo izdajali ljudskih obveznic, kjer smo poskušali malim vlagateljem prikazati tudi prednosti kapitalskega trga in ga nekako preusmeriti iz bančnega segmenta na kapitalski trg, mogoče prava smer ali pa da začnemo spreminjati to kulturo, ki jo imamo v Sloveniji in miselnost, kako lahko svoje prihranke plemenitimo. Ja, absolutno, to moje stališče sem večkrat tudi že javno povedal, to je bil absolutno izjemno pomemben korak
izjemno pomemben korak, da se ta mentaliteta prestavi iz bančnih vlog v vsaj razmisleke o tem, da obstajajo tudi drugi alternativni inštrumenti. In jaz upam, da bo ministrstvo s tem ustrajalo, ne, s tem projektom, ga celo mogoče razširilo, ker kot ste rekli uvodoma, 27 milijard teži na bankah in s tem, o teh milijardah je treba razmišljati. No. Tako je, hvala. Gospod Štemberger, kot dolgoletni predsednik uprave borzno-posredniške družbe Ilirika, ste neposredno spremljali dogajanje na slovenskem kapitalskem trgu, vzpone in padce. Katere bi šteli, da so tisti ključni mejniki ali pa tisti prelomni trenutki v razvoju, ki so spremenili pot razvoja slovenskega kapitalskega trga? Hvala za cenjeno povabilo, ki mi je veselje in čast. Ja, treba bi reči, da je seveda je bil en pomemben dogodek, ki je pomenil nov naložbeni razred in pa ki je predstavil delnice in obveznice državljanom Republike Slovenije, zagotovo razdelitev certifikatov in pa privatizacija gospodarstva v Sloveniji. S kotacijo prve delnice leta 1994 Mercatorjeve in moram reči, da je zanimanje državljanov Republike Slovenije bilo precejšnje. Torej, precej hitro so se nekako bi rekel navdušili nad naložbami in pa kupovanjem delnic in je to recimo to vzdušje, ki ali pa ta navada, ki je krepila čedalje več ljudi, trajala kar nekaj časa in sicer z majhnimi padci ob azijski krizi, ruski krizi leta 1996-1997 je pa to vzdušje oziroma je pa to željo po trgovanju z novim naložbenim razredom temeljito pokvarila uvedba skrbniških računov, ki jih je takrat država uvedla nekje 97. leta, zelo verjetno z razlogom, ker ni predtem naredila domače naloge in pripravila strategije, kaj je za državo pomembno, kaj je manj pomembno in seveda je bila iznenadena z velikostjo nakupov tujih skladov in tujih kupcev, ki so zelo hitro zasledili priložnosti plasiranja denarja v recimo kvalitetna podjetja. No, to obdobje je trajalo skoraj do leta 2004, ko pač nekih nakupov oziroma navdušenja strani domačinov za nakupe domačih delnic ni bilo veliko. 2004 smo dobili zakon, ki je pomenil možnost vlaganja v tuje delnice. Do leta 2004 Slovenci nismo smeli kupovati delnic v tujini, vsaj uradno ne. No in od 2004 do 2008 je bil pač rast trga velik, precejšen, kar je seveda povzročilo visoko rast. No, leta 2007 smo uvozili ameriško finančno krizo, ki je pokazala svoj vrh nekje z 15. septembrom 2008 s propadom velike banke Lehman Brothers in ki je pač trajala v Sloveniji bistveno dlje od ostalih držav. Pri nas je trajala ta kriza skoraj do 2016. 2017. se je trg nekje začel zopet pobirati, navade Slovencev so se obrnile in neko zaupanje rahlo je zopet nastalo in ja, to traja še danes. Kaj pa menite glede tako imenovane bančne krize oziroma imetnikov kvalificiranih obveznosti bank, da je to negativno vplivalo na percepcijo ljudi? Ja, jaz ne bi rekel banke vse, seveda je to imelo vpliv, verjetno precejšen, ampak predvsem po moje razočaranje bilo veliko nad privatizacijo IPO-jem takrat Nove kreditne banke Maribor, ki je ne samo sovpadala z veliko finančno krizo, namreč kasneje so se v banki odkrile tudi razne nepravilnosti, kazenske ovadbe, ja, in to je vse pustilo pri ljudeh zelo negativno pač neko konotacijo do tega naložbenega razreda, to pomeni nalaganja v delnice. Ja, veliko moramo narediti še na finančnem opismenjevanju, da take stvari tudi preprečimo. Gospa Milič, vas sem napovedala kot veliko promotorko finančnega opismenjevanja v Sloveniji, vsaj tako vas vsi poznajo. Glede na vaše dolgoletne izkušnje pri izobraževanju in ozaveščanju javnosti, torej o financah in kapitalskem trgu, kje vidite največje vrzeli pri finančni pismenosti v Sloveniji ali pa kje ste bili presenečeni mogoče pozitivno ali negativno glede znanja in poznavanja?
Ja, s finančnim opismenjevanjem se ukvarjam zdaj že, mislim, da 20 let in v tem obdobju sem videla, lahko rečem, da zelo veliko, tudi mislim, da smo vsi zelo veliko doživeli. Mislim pa, kot si rekel Aljoša, da je treba nekatere stvari pozabiti. Jaz mislim, da te stvari ne smemo pozabiti, ampak jih je potrebno analizirati in se vprašati pravzaprav, kaj se je takrat dogajalo in kako v bistvu moramo danes to spremeniti, kaj lahko naredimo. Definitivno finančno znanje je tisto, kar manjka Slovencem, čeprav se pogosto vrščamo visoko na lestvice finančne pismenosti. Mislim, da celo na 4. mesto smo bili nazadnje uvrščeni, ampak to je samo na papirju. Jaz bi rekla, da je treba zelo veliko še delati na finančnem opismenjevanju. Moram pa povedati, da nekatere šole, zlasti ekonomske gimnazije in pa nekatere gimnazije izvajajo projekt finančnega opismenjevanja, imajo predmet osebne finance tudi že v šolah v sklopu tistih 35 ur, tako da to se da, da se to narediti. Je pa res, da je vse stvar zdaj zelo odvisno od samih ravnateljev in pa entuzijastičnih učiteljev. To smo videli, ko smo zagnali projekt finančnega opismenjevanja učiteljev, mislim, da zdaj že krepko pred 10 leti na časniku Finance. Dal se je, čeprav je bilo zelo težko, tako da definitivno je to prava pot. Vidim, tudi zelo veliko ste konec koncev naredili, tudi sprejem tega nacionalnega programa finančnega opismenjevanja je prava pot. Skrbi me samo izvedba, če sem čisto iskrena. Kdo bo izvajal ta izobraževanja, ker jaz mislim in verjamem, da so edini kompetentni za predajanje tega znanja otrokom v šolah učitelji, ki imajo neka pedagoška znanja, in jaz finančni panogi, iskreno povem, ne bi dovolila vstop v šole. Pa mogoče samo še to, če govorimo o tem, Slovenci, pa ne samo Slovenci, jaz mislim, da nasplošno vsi razmišljamo na način, gremo po neki bližnjici do nekih ciljev, se pravi, to je treba tudi nekako vedeti, da ljudje iščejo bližnjice in pa, tako kot je minister že mislim, da 1000-krat povedal, izgovori. Mislim, da smo kar rekorderji v iskanju izgovorov, pa kaj se vse ne da. Jaz verjamem in živim v prepričanju, da se vse da, pač je treba poiskati neko motivacijo in pač to enostavno narediti. Absolutno se strinjam, samo mogoče kot odgovor. Glede šolskih kurikulumov, tukaj se res prizadevamo, predvsem ne zgolj to dati v učne programe in je potem to, ampak najprej absolutno izobraziti učitelje, ki bodo znali te vsebine starosti primerno seveda otrokom predstaviti in jih tudi na tem navdušiti. Bili smo deležni tudi malo smo imeli negativne izkušnje s tem, ker je bilo rečeno, če šel učitelji, pol jih pa izobrazimo, potem grejo po finančno industrijo delati. Ali pa ni prav veliko interesa za učitelje to tema, ki jim ni najbolj zanimiva. Ali pa otroke to res ne zanima. Potem smo se pogovarjali, pa se če jim vprašaš biologija pa fizika, vprašanje, če bodo vsi rekli, da jih zelo, zelo zanima. Tako da poskušamo absolutno preko učiteljev in nikakor ne, da bi predstavljale to vrstne vsebine, seveda finančna industrija, to tudi ni del nacionalnega programa, je pa lahko podpora. Mogoče samo na hitro, ker tle imam pa res zelo veliko izkušenj, ker sem se s tem res precej ukvarjala. Imela sem tudi zelo veliko stikov z Zavodom za šolstvo, tako da definitivno prevetritev ljudi v Zavodu za šolstvo, ki dejansko od leta 2009 blokirajo finančno opismenjevanje Slovencev, tako da to se mi zdi zelo pomembno. Ja, tako da to je to, ampak ja, tudi mi smo, ko smo zagnali ta projekt, naleteli na kar precej veliko ovir, tudi mediji nas niso podpirali. Jaz mislim, da ni pomembno samo finančno opismenjevanje učiteljev, ampak mislim, da tudi zelo pomembno opismenjevanje novinarjev. Se strinjam in tudi naš PR bi glede tega znal tudi kaj povedati. Zdaj, ko smo ravno pri nacionalnem programu finančnega opismenjevanja, ta se nanaša ne zgolj na prebivalstvo, torej fizične osebe, ampak tudi na pravne osebe. Gospa Šarc-Majdič, ste iz SID banke. SID banka je zelo aktivna tudi na področju alternativnih oblik financiranja. Ste tudi v pomoč industriji alternativnih investicijskih skladov, da ponuja tudi produkte, ki so primerni predvsem za mala in srednja podjetja. Kakšno vlogo vidite SID banke pri razvoju te industrije oziroma kako je to do sedaj potekalo, kako bi lahko v prihodnje še bolje? Ja, lepo pozdravljeni, hvala Nikolina za povabilo.
Vsekakor SID banka kot razvojna institucija naslavlja vrzeli in kot je bilo povedano tudi že v uvodu, nekaj vrzeli na področju razvoja kapitalskih trgov vendarle imamo in po nekih raziskavah obstaja vrzel za financiranje start-up in scale-up podjetij, nekje ocenjeno v 7 letih v višini pol milijarde evrov na slovenskih trgih oziroma na slovenskem trgu. SID banka je tako že pred leti prevzela vlogo katalizatorja razvoja alternativnega financiranja, s čimer prispeva pravzaprav k razvoju slovenskega kapitalskega trga. Začeli smo v letu 2017 skupaj z EIF-jem, kjer smo implementirali program SEGIP. Do danes smo aktivirali preko 200 milijonov sredstev, ki tako spodbujajo k rasti podjetij in ne samo, da smo s tem zagotovili nova sredstva. Pomembno je, da smo pridobili znanja, nekako prispevali k razvoju same industrije, ker kot vloga razvojne banke pri svojih inštrumentih ni pomembno, da naslavljamo samo s posojili, ki so bolj standardna oblika financiranja, ampak je pomembno, da imamo v svoji paleti produkte, ki naslavljajo tudi start-up in scale-up podjetja, katerim je ta program SEGIP tudi namenjen. In še bolj pomembno je, da k programu pritegnemo potem tudi zasebne vlagatelje. To nam je uspelo, da smo na investiranih recimo 25 milijonov svojih sredstev uspeli privabiti kar 85 milijonov zasebnih sredstev, kar pomeni 3,4-kratni multiplikator, kar je vsekakor za to obdobje, vemo, da se po vključevanju zasebnih sredstev v primerjavi z Evropsko unijo, da ne omenjam ostalih, morda še bolj razvitih trgov, po statistikah uvrščamo povsem na rep, vseeno pomeni pomemben prispevek k razvoju in tako kot je že rekel Aljoša in tudi Marja, potrebno je pogledati, kaj smo ustvarili in kako optimistično lahko iz tega, kar smo se naučili, gremo naprej. In tudi mi kot banka na nek način iz start-upa na tem področju prehajamo v scale-up. Ustanovili smo dve odvisni družbi, holding in pa potem še hčerinsko družbo, na katere prenašamo v bistvu vsa equity financiranja. Ravno prejšnji teden smo uspešno pridobili tudi dovoljenja za upravljanje te funkcije in tako planiramo, da bomo nekje v obdobju od 2026 do 2028 temu razvoju namenili še preko 200 milijonov evrov sredstev in verjamemo, da bomo skupaj z sodelovanjem tako z zasebnimi vlagatelji, institucijami, kot so EIF, s podporo države, kjer seveda močno pozdravljamo sprejeto strategijo razvoja kapitalskih trgov, in pa prenašanjem znanja iz univerze in institucij v prakso in spodbujanja razvoja tudi malih in srednjih podjetij, ker vemo, da mala in srednja podjetja so tista, ki najbolj prispevajo k rasti, so tista, ki pravzaprav sama po sebi predstavljajo največjo tržno vrzel financiranja in hkrati s tem, ko jim omogočimo dostop do kapitala, omogočimo njihovo rast in hkrati internacionalizacijo, s čimer tudi država in Evropa pridobiva potem na konkurenčnosti. No, hvala lepa na takem poglobljenem odgovoru. Pa bi se zdaj ustavila mogoče mar pri slovenskih institucionalnih vlagateljih. Gospod Valentinčič, menite, da so dovolj prisotni na našem trgu, torej naše zavarovalnice, banke, pokojninski skladi, tudi alternativni investicijski skladi, da bi lahko bolj odločno bili del našega slovenskega kapitalskega trga? Pa kako bi to dosegli, če niso? Ja, to je zdaj zelo večplastno vprašanje. Jaz bi stopil en korak nazaj in rekel, na strani varčevalcev, mi imamo kot varčevalci, kot posamezniki bistveno preveč denarja v bančnih vlogah in gotovini, ne, seveda, tistih 27 milijard spet, bistveno manj imamo prihrankov v različnih inštrumentih iz kapitalskega oziroma finančnega trga in premalo glede na povprečje, glede na osnovne parametre v pokojninskih prihrankih. In tukaj ta zadnji del, ne, razmislek o pokojninskih prihrankih je tisti, ki je po mojem nujno potreben pri nas in tukaj vidim en kanal, kjer bi mogli se več ukvarjati s tem, da bi
ta segment varčevalni razvili, podprli, spodbujali in potem od tukaj dalje pride potem to vprašanje te aktivne vloge na slovenskem kapitalskem trgu. Zdaj, ko ste omenili tudi banke in tako naprej, banke so že bile lastnice podjetij, pa to potem ni bilo glih najboljše na neki točki. In tako da mislim, da ni vloga bank, da bi neposredno bile zdaj lastnice podjetij. Razvojne seveda ja, vi ste drugačni, ne tipična banka, ampak če gledamo sicer neke normalne bančne prakse, kako tukaj jaz ne bi potiskal. Tudi spet trčimo na velikost. Mi, tudi če bi zdaj recimo hoteli ustanoviti nekega novega institucionalnega vlagatelja in bi ga kar lepo porinili na ta naš trg kapitala, ki je majhen, seveda kaj bi to povzročilo, da bi se za isto količino delnic, za isto količino posla, ki je v ozadju teh delnic, preganjalo več denarja in to je pravzaprav neke vrste inflacija, ki bi potem ne imela osnove. Tudi glede na lastniško strukturo, ki jo imamo, kjer je država posredno ali pa neposredno solastnica velikih podjetij, tudi z tega zornega kota razpršitve tveganja ne bi bilo potem smiselno preveč na silo potiskati drugih vlagateljev na ta trg. Tako da je majčkeno vprašanje večjih zornih kotov. Razumem. Pa mogoče samo še to podvprašanje. Bi lahko država to nekako še dodatno spodbudila? Kakšen ukrep, ki bi vam na misel prišel, pa bi lahko bil spodbuden za ta del? Se vračam na pokojninsko reformo. Ne pokojninsko reformo, kjer bomo tehtali, kako bomo zdaj preložili iz enega mikrosegmenta v drugi mikrosegment, ampak tako, da bodo dobili ljudje lastne kapitalske prihranke nekje na svoje ime, na svoje računo ali pač v tretjem stebru ali pa v drugem stebru, oboje je potrebno razvijati, tukaj lahko država naredi korake naprej. Moram reči, da sem slabe volje bil pri tem, ko se te reforme recimo ni sprejelo, niti ni bilo v javnosti dobro sprejeto dejstvo, da bi postale prihranke pač v pokojninskih skladih opt-in namesto opt-out. Na to smo tisti, ki se ukvarjamo z vedenjskimi zadevami v ekonomiji, zelo veliko upanja polagali, pa ni šlo čez. Tudi to. Ali lahko mogoče samo skočim glede na to, da demografija je res neugodna in naša prihodnost in prihodnost naših otrok je tudi zelo vprašljiva, sploh kar se tiče samih pokojnin. In zdaj, ko je bilo vprašanje, kaj bi lahko država naredila. Država lahko naredi zelo veliko, je pa pač pomembno, da je finančno pismena država, vlada, politiki, to se mi zdi zelo pomembno, zato da se sprejmejo potem tudi taki ukrepi. Zdaj govorimo o nekem obrambnem skladu, lahko bi naredili v navednicah obrambni sklad za rešitev naše pokojninske blagajne, 1%, vem, smešno se sliši, ampak dejansko naša pokojninska blagajna ima veliko luknjo. Mislim, da koliko 2 milijardi evrov je potrebno še proračunskih sredstev za to, da jo nafilamo, ampak mislim, da bi bila zadeva lahko rešljiva z malo kreative. 1% recimo proračunskih prihodkov sektorja države, to je koliko 300 milijonov evrov bi lahko dali v ta sklad, namesto mogoče božičnic, pa bi to investirali v neko globalno razpršen ETF, v kakšni večji upravljalci bi vam dali tudi kakšno 0% provizijo in bi v 20 letih ob 5% realni obrestni meri oziroma donosnosti lahko ustvarili 10 milijard in s tem bi lahko filali to luknjo v pokojninski blagajni, ki bo iz leta v leta pač večja. Mislim, to je sama ideja. Glede pokojninske reforme, to je mogoče ta drugi steber, bom rekla, velika bolečina Ministrstva za finance, kakšen je bil končni izplen. Pogovori so bili seveda v začetni fazi drugačni, ampak pokojninska reforma je pogovor 3 socialnih partnerjev in zamišljeno je bilo oziroma predlog je bil na mizi, da bi bil seveda sistem samodejne vključitve vsakega zaposlenega v sistem, za katerega bi delno plačeval delavec, delno delodajalec. S tem bi, kot ste tudi prej omenili, s tem bi se lahko zbrala večja količina sredstev med pokojninskimi skladi, ki bi potem lahko seveda, če govorimo zdaj za kapitalski trg, jih lahko plasirala naprej, za posameznike pa pomenila dodatno finančno varnost. Ampak žal se je v socialnih pogajanjih ta ideja nekoliko razvodenela in končni izplen je bil takšen, da pravzaprav večjega premika ni, tako da tukaj se zavedamo, da mogoče smo kot država zamudili veliko priložnost in upamo samo, da bo lahko naslednja priložnost zelo hitro spet na mizi.
Gospod Štemberger, mogoče kot sem prej vas že predstavila, dolgoletni predsednik uprave borzno-posredniške družbe Ilirika. Ali menite, da bi lahko tudi ponudniki investicijskih storitev prispevali k hitrejšemu razvoju, večji prepoznavnosti, mogoče ne vem, z novimi produkti, z povezovanjem, kakšnim drugim načinom? Ja, zagotovo je pravzaprav naša dolžnost, morda celo večja kot dolžnost države, da oblikujemo okolje, v katerem delamo, in jaz mislim, da vekolikor bi bili produkti, ki smo jih sposobni ali pripravljeni plasirati na trgu, dobri, potem bi denar zagotovo kaj hitro našel dobre produkte in ne bi bilo potrebno velikega prepričevanja. Tako da ja, naloga je tudi na nas in to velika. Mogoče samo spet pa do vprašanja. Velikokrat rečejo, joj, naša industrija je pa, oziroma stroški naših ponudnikov so zelo visoki, smo neprimerljivi z sosednjimi državami oziroma še širše. To ljudi odvrača od vlaganja na kapitalski trg. Zdaj, kako mi? Ja, to zagotovo ni okoliščina, ki bi vodila k temu, da je trg morda nekoliko bolj priljubljen, kar se tiče samih nakupov, ampak ja, vse veste, stroški so sestavljeni iz 2-3 delov. Imamo klirinško depotno družbo, ki je monopolist na trgu in ki je izjemno draga, torej znižati cene produkta oziroma posredovanja brez njihovega sodelovanja bistvenega se ne bo dalo, tudi če gremo na nič provizije, recimo mi konkretno, ki delamo za stranko, tudi borza ni pretirano draga. Imamo še tretji faktor, torej tretjega oblikovalca cene, ki tukaj ne prisluhne potrebnemu nižanju stroškov, ampak niso samo oni, prepričan sem, da bo tudi tukaj, tako kot je gospod prej govoril iz Saudske Arabije oziroma iz Hongkonga, ja, produkti, ETF-i bodo tisti, pri katerih ne bomo potrebovali verjetno klirinško depotne družbe oziroma zagotovo ne, vsaj v enem delu ne, in pomenijo lahko res bistveno pocenitev produktov na trgu za slovenske državljane. Na drugi strani pa da, ljudje so seveda še dalje bolj zaposleni, niti nimajo nekateri znanj, niti časa razmišljati, kaj bojo posamezni nakupi pomenili, in to je produkt, ki zagotovo pomeni prihodnost za vlaganje večine, po moje, državljanov. Pa menite, da bi konkurenca pri KDD-ju, kar ste ga omenili kot mogoče največji problem, da bi imeli še kakšen KDD, se vam zdi, da bi to lahko izboljšali, ali pa nekaj KDD, no? Torej, mi smo seveda majhna država in ne verjamem, da bi nekdo kot Euroclear, Clearstream oziroma morda kdo od večjih pač podobnih institucij želel tukaj voditi morda neko borbo za pač večji tržni delež. Verjetno bo konsolidacija tudi tam prinesla svoje in bo cena avtomatsko nižja, vkolikor bo šla ta globalni proces oziroma konsolidacija morda celo preko zagrebške borze oziroma preko Finja naprej z njihovim SKDD-jem. Mogoče se na to temo še vrnemo, ampak bi se zdaj vrnila nazaj gospe Milič glede finančnega opismenjevanja. Če bi lahko takoj nek ukrep uvedli, kaj bi ta bil, pa da bi dvignili raven finančne pismenosti v Sloveniji? Definitivno osebne finance v vse pedagoške fakultete in vse fakultete, ki izobražujejo naše bodoče učitelje. To je ta prva stvar, zaradi tega, da se bojo tudi naši bodoči učitelji finančno pismenili že na faksu. Potem bi definitivno upeljala osebne finance v osnovne in srednje šole in ob koncu zaključka srednje šole, ko se pač diplomira oziroma maturira, obvezen izpit iz finančne pismenosti. Sliši se zelo brutalno, še en izpit on top, ne, ampak to je praksa zdaj že v številnih, recimo ameriških zveznih državah, da se to upeljuje. Morate se zavedati, da naši otroci, nekateri po koncu srednje šole, številni šele potem po koncu faksa vstopajo na trg dela, dobivajo prvo plačo in mislim, da jih je potrebno ustrezno opremiti že v šolskem sistemu, kaj s tem potem narediti. Ne pa, da se potem pri 55 letih sprašujemo, kako začeti varčevati za pokojnino. Takrat ni, da je prepozen, ampak lahko bi veliko več naredili. Pa še enkrat poudarjam, jaz mislim, da bi mogli test finančne pismenosti narediti tudi vsi poslanci, še preden sedejo v parlament. To se pa res ne hecam, v zadnjih 20 letih sem poskušala narediti nekajkrat kviz finančne pismenosti med poslanci, žal nikoli uspešno. Moram pa priznati, da sem pred kratkim dobila enega poslanca pred mikrofon, epizode nisem objavila. Ne bom pa povedala, zakaj, mislim, da je jasno. Dobro, hvala.
Pa mogoče, zdaj omenili ste seveda otroke, mladostnike, kako bi pa naslovili pol, ne vem, upokojence ali pa to srednji sloj prebivalstva? Ja, to so pa že ljudje, ki so izven izobraževalnega sistema. Lejte, ko ste izdajali, jaz mislim, da nekateri ukrepi, ki jih je država naredila, so velik korak naprej. Ne? Recimo tudi izdaje ljudske obveznice. Kaj sem recimo konkretno pogrešala pri izdaji ljudske obveznice, je ustrezno opismenjevanje. Ljudje enostavno sploh niso vedeli, kaj sploh ljudska obveznica je, kaj sploh obveznica, ne, že to, tako da mislim, da je mislim, da bi celo, ja, gospod Primorac je povedal, da je treba jasno izobraževati in pa komunicirati vse stvari, zaradi tega, ker hitro lahko nastane zmeda med ljudmi. Hkrati pa menim, da ko se izdaja en tak inštrument, mislim, da je podpora tudi premierja in drugih zelo pomembna. Tako, se strinjam. Pa, ko smo spet pri državi, država je poleti sprejela strateške usmeritve za SID banko. Zdaj, kako se te aktivnosti SID banke glede, spet bomo pri alternativnih oblikah financiranja, umeščajo v te strateške usmeritve? Kaj vse se lahko financira oziroma kje vse lahko banka vstopi in s tem posledično seveda tudi razvija slovenski kapitalski trg? Ja, res je. Avgusta je bila sprejeta ta strategija za obdobje 2025-2029, ki praktično potrjuje tudi izhodišča, ki jih nam na neki osnovi daje že sam zakon, to je vloga na vrzelih in hkrati potem naša poslovna strategija in operativni plani. Kar je ključno, tudi strateške usmeritve gredo in prioritizirajo lastniško in kvazilastniško financiranje in vlogo SID banke kot pomembnega igralca pri razvoju kapitalskega trga. Kot sem že prej omenila, tudi tu gremo mi naprej z ustanavljanjem hčerinske družbe. Na drugi strani se zastavlja vprašanje, ali omejitve, kot so usmerjenost ali naložbene politike posameznih skladov na zeleno, na digitalizacijo, ali so primerne jih že v tem obdobju, v tem trenutku naslavljati. Mi menimo, da v tem trenutku je pomembno, da krepimo lokalno prisotnost s prvimi regijskimi povezavami, medtem ko naložbene politike na posameznih segmentih naprej razvijamo predvsem na bolj razvitih inštrumentih, kjer je zrelost večja, to se pravi na posojilih, tam se opredeljujemo na produkte, kot so zeleni, digitalni in tako naprej, medtem ko, kot rečeno, pri razvoju ekosistema in pa kapitalskega trga, predvsem na lokalno usmerjenost, poleg strateških usmeritev, ki so bile omenjene, je za nas pomembna tudi resolucija o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti, ki seveda govori predvsem o povezovanju med univerzami, med raziskovalnimi institucijami in potem financiranju podjetij in prenosa teh znanj v gospodarstvo. In tukaj mislim, da je osnova, ki smo si jo skupaj z Haborjem zastavili z skladom prenosa tehnologij, Vesna, kjer skupaj vlagamo in imamo v naslednjih 4 letih kar nekaj potenciala, da so to tisti elementi, na katerih bomo gradili in je hkrati to tudi skladno z strategijo. Če še omenjene so bile obveznice, opismenjevanje, tudi mi smo si zadali, da smo se pojavili kot kupec obveznic, kot alternativa financiranju podjetij, tako smo oblikovali okvir ne samo za nakup bančnih, ampak predvsem podjetniških, zelenih in digitalnih obveznic in tukaj lahko poudarim, da so podjetniki ta inštrument zelo dobro sprejeli. Gre seveda, da je potrebno tukaj našo vlogo dopolniti ne samo s tem, da inštrumente kupimo, ampak da tudi svetujemo, da se pogovarjamo in da s podjetniki skupaj razmišljamo tudi o velikosti izdaj in kakšna je lahko naša vloga, ker vemo, da smo tudi omejeni z vidika principa, koliko se lahko izpostavimo do posameznega podjetja, ampak ne glede na to, podjetja sama izpostavljajo, da si želijo izmenjave izkušenj in da kot alternativo srednje velika in pa velika podjetja zagotovo vidijo tudi z izdajo obveznic. Hvala lepa. Vračam se k vam, gospod Valentinčič. Kako vidite pa prihodnost razvoja slovenskega kapitalskega trga? Danes je bilo na panelih večkrat izraženo bodisi digitalizacija, torej neke fintech, DLT platforme, crowdfunding.
ali pa kriptosredstva, pospešiti to trgovanje, ali ostajati bolj pri tradicionalnih oblikah in te razvijati v neko svojo smer, ki vidite zdaj, da bi lahko Slovenija napredovala oziroma še posebej se izkazala. Bom zagrabil za sidro kriptosveta in bom rekel, kriptosvet je druga zadeva kot to, o čemer se danes pogovarjamo. Seveda so to inštrumenti, v katere nekdo lahko vloži svoj denar, če to misli, da je prav, ni nobenega problema, ampak to je ločeno vprašanje tega, o čemer danes govorimo, o teh dolgoročnih naložbah recimo za pokojnine. To je ena stvar. Druga stvar, kjer pa mislim, da se moramo pa po kriptosvetu zgledovati, je pa način, kako so ti trgi organizirani. Ne pravim, da moramo na koncu pristati na to, tako kot 24-urno trgovanje brez regulative levo in desno, ampak je treba pa, če se vživimo v mentaliteto mladih, oni vidijo svet na telefonu in vidijo, kako funkcionira kriptotrg. In mi mislim, da moramo kot na trgu kapitala priti več korakov bliže k temu, da bo trgovanje, izpolnjevanje davčnih obrazcev, davčnih obveznosti, integracija preko vseh mogočih evropskih in drugih ovir taka, da bo omogočeno tem mladim varčevalcem oziroma vsem varčevalcem neposredni dostop do teh trgov. V ozadju tega je seveda to, da zakaj sploh pride do te potrebe. Zato, ker če grejo podjetja danes izdajati nove delnice, je to proces, ki ni enostaven, je to proces, ki je drag, je to proces, ki ima procedure in tako naprej. In premik proti temu, kot je tokenizacija in tako naprej, jaz mislim, da do neke točke bo prišlo, ker historično gledano je ta organizacija, kako podjetja pridejo do svežega kapitala preko recimo izdaje novih delnic, je arhaično v današnjem svetu in to se bo moglo spremeniti. Stroški bodo mogli pasti, do tokenizacije bo moglo priti, regulativa bo mogla pasti in potem verjetno bodo odpadle tudi take inštitucije, ki so mogoče v sodobnem svetu nekoliko arhaične. Pa smo pripravljeni na to v Sloveniji? Se vam zdi, da smo že tam? Nismo pripravljeni ne v Sloveniji, tudi marsikje druge ne. Pravim pa, da moramo gledati 10 let naprej in tja se moramo pomikati. In vse, kar na tej poti lahko naredi vsak od nas, mora narediti zdaj. Lahko da to majhni koraki, poenostavi davčno izpolnjevanje, recimo internetni obrazec, kdor to dela, sam ve, kako je to zna biti zakomplicirano in bo to že majhen korak, ki bo mladim omogočil potem lažji vstop na te trge. Pa če tukaj zdaj nadaljujemo, ta majhen korak mogoče vidimo, vsaj ko smo se na tem projektu delali z individualnimi naložbenimi računi. Gospod Štembergar, menite, da bo to spremenilo bom rekla, poznavanje malih vlagateljev, kaj pomeni kapitalski trg, da se bodo bolj odločali za vstopanje, vidite kakšne ovire, prednosti, slabosti tega? Ja, torej jaz sem prepričan, da gre za to, da gre v primeru individualnih naložbenih računov ali verjetno INR računov, kot se jih bo prijelo ime v prihodnje, da gre za en izjemen produkt in čestitke zares Ministrstvu za finance za ta produkt in pa za pripravo zakona in pa tudi seveda kasneje sprejem v samem postopku. Torej jaz sem prepričan trdno, da bodo INR računi postali eden od temeljev varčevalnih navad Slovencev v prihodnje. V tem trenutku so verjetno zgolj depoziti in pa nepremičnine. Majhen del je seveda, kot smo rekli, in ugotovili delnic, ampak mislim pa, da s tem produktom dejansko bo pač ta obzorje ali pa interes množice Slovencev ali pa velike večine Slovencev bil kako nekaj sredstev oziroma kako nekaj sredstev investirati in s tem varčevati tudi v INR računih. Ja, tukaj smo poskušali biti res čim bolj, bom rekla, prijazni uporabniku in vse to, kar ste prej omenili, gospod Valentinčič, torej od digitalizacije do enostavnosti postopkov čim bolj slediti. Trenutno smo, kot sem prej omenila, uvodoma v fazi tehničnih nadgradenj obstoječih sistemov, tako da si želimo, da bi ljudje prepoznali v tem novo možnost, kako lahko plemenitijo svoje sredstva ob finančnem opismenjevanju kot torej nadgradnji tega, kar smo poskušali sicer zasledovati že pri ljudskih obveznicah, čim bolj izobraževati, ampak tukaj bo pa
to potrebno še toliko bolj nadgraditi, ker gre za celo paleto finančnih inštrumentov, ki jih je treba nekako pojasniti, kakšna je njihova vsebina. Tako da to je tudi namen tako nacionalnega programa kot letnega načrta, ko se ga sprejema za finančno opismenjevanje. Pa ko sem spet pri finančnem opismenjevanju, gospa Milič, ravno mogoče v luči tudi naložbenih računov, bi dali kakšen nasvet in vsem tistim, ki ga lahko imajo, torej mladim od 18 leta dalje, srednjemu sloju, torej aktivnemu prebivalstvu, tudi upokojencem, kako bi jim svetovali, da se tega projekta lotijo, če že? Ja, kot prvo, jaz mislim, se strinjam z gospodom Štembergarjem, da je to res en dober projekt in upam, da bo marsikoga tudi aktiviral, da bo seveda svoje prihranke oziroma denar, ki se jim dobesedno nekako vala po domače povedano na računih, da bo aktiviral, zaradi tega, ker pač naš denar na računih dejansko izgublja kupno moč iz dneva v dan, iz meseca v mesec in je res škoda, da se ta denar ne aktivira in ne v bistvu ne ustvarimo vsaj toliko, da pokrijemo inflacijo. To se mi zdi ključno. INR-ji mislim, da so dobra novica. Zdaj, ali se bo to prijelo med ljudmi, pomembno bo seveda izobraževanje, opismenjevanje, tudi kaj ti računi so in kako jih lahko uporabimo. Že zdaj pa lahko povem z terena, da je zelo veliko vprašanj vezano na stroške. Mislim, da so mali vlagatelji zelo občutljivi na stroške in tukaj bo tudi zelo velik fokus na tem. Tako da bi pa seveda vse, ki imajo pač sredstva, denar, se mi zdi, da je fajn, da se usedejo, razmislijo in pa da tudi raziščejo to možnost. Ko smo se pogovarjali o tem projektu, smo seveda veliko sodelovali s finančno industrijo in tudi takrat so bile zagotovila, da bodo stroški kar se da nizki, pa mogoče gospod Štembergar, ker ste pač predstavnik te industrije, ali to še vedno drži, torej se bo poskušalo prilagoditi temu produktu s čim nižjimi stroški? Prej ste me vprašali še morda, kaj so prednosti in pa minusi teh računov, a ne? Torej jaz vidim res veliko prednosti, predvsem z tega področja poenostavljenega načina vodenja, ni potrebe strankam spremljati nedavčnih napovedi in ničesar javljati nikomur, to smo dolžni delati vse v skladu s predpisom, torej izvajalci te storitve. Kar se stroškov tiče, je v redu, da bodo imeli državljani Republike Slovenije več udeležencev. In ja, jaz upam, da bomo tekmovali in da bodo stroški narejeni tako, da bo stranka zares zadovoljna. Prepričan sem, da edino na ta način si lahko stranke, ki nam pomenijo prihodke in ki nam pomenijo vsebino poslovanja, negujemo na dolgi rok. Jasno, čim bodo spoznali, da nekdo dela bolje in ceneje, bodo šli pač drugam. Kar se tiče stroškov, ja, odvisno je seveda, kot veste, zakon predvideva ali določa 3 oblike, torej upravljanja ali pa stranki možnosti za pač nakup INR računa. Eden je enostaven in predstavlja pač borzno naročilo, tam bomo zagotovo tekmovali s provizijo, da bo čim nižja. Drugi način je upravljanje sredstev, ki nam jih stranka zaupa, zato da pač mi upravljamo z njenimi prihranki. Tam bomo seveda tudi gledali, kaj pomenijo ETF-i svetovni, kakšne so cene in se bomo morali temu prilagoditi, zagotovo. In tretja oblika, ki jo lahko stranka uporabi, so skladi in tudi tam bomo zagotovo tekmovali. Prepričan sem, da bodo stranke pametne in si izbrale sklade z najnižjo možno provizijo, a ne. Bodo že vedele zakaj, vekolikor bodo plačevali višjo provizijo, pa ja, bodo prej ali slej prišli do tega, da pač obstajajo tudi drugi ponudniki z nižjimi cenami. Skratka, trg bo zagotovo oblikoval razmere, okoliščine in ja, navade tudi. Ja, pa smo spet pri finančnem opismenjevanju, a ne? Mogoče bi zdaj eno vprašanje, pravzaprav kar za vse. Uvodoma sem začela z strategijo razvoja kapitalskega trga do leta 2030. Kot sem tudi rekla, želimo si doseči končne cilje še prej. Pa mogoče z vaše strani naslednja strategija. Kaj menite, da naj bo noter? Iz vašega pogleda seveda. Kakšne bi bile tisti cilji, ki bi bili za naslednje srednjeročno obdobje pomembni za Slovenijo in jih lahko dosežemo? Mogoče gospod Valentinčič, če začnete, pa pol naprej. Mislim, to, da bomo finančno opismenili ljudi, to ne bo šlo od danes na jutri, tako da to ostaja za prihodnjih sigurno 10, 15, 20 let. Tudi kar se tiče opismenjevanja učiteljev, je potrebno tole, kar sem sam sodeloval, je dejansko tukaj treba narediti še marsikaj. Potem pa od tukaj dalje, pa mislim, da se bodo stvari same razvile, zato ker čim enkrat imamo finančno pismenost pošlihtano, potem ljudje razumejo, da če imajo denar na banki,
zgubljajo denar, ne dobijo toliko, kot bi sicer lahko, če ne varčujejo za pokojnino, jih bo nekje udarilo po žepu, če ne varčujejo deloma v delnicah, zaslužijo manj, kot bi lahko sicer in tako naprej. Tako da ti elementi ostajajo. Jaz mislim, da tukaj posebne revolucije niti ni potrebno delati. Bi dodal mogoče kakšen kanček kritične miselnosti, kar se tiče kripto sveta. Slovenci smo nadpovprečno investirali, torej dajemo denar v te zadeve nadpovprečno in tukaj, kot sem rekel, to je popolnoma legitimna ekonomska transakcija, dokler posameznik razume, kaj je v ozadju, in tle mogoče en korak več bi dodal. Tako. Ja, tukaj je bilo za nas veliko presenečenje, ko smo ugotavljali, da večino prihrankov imajo prebivalstvo bodisi na bankah in da smo rekorderji skoraj v trgovanju s kriptosredstvi. In vmes ni nič skoraj. In vmes nič, a ne? Tako da tudi tu smo se vmes naučili. Lahko mogoče samo dodam tukaj. Ja. Ja, kdo pa ima prihranke na bankah? To so starejši ljudje. Kdo pa ima denar v kriptu? To so pa mlajši. Tako da imamo pokrit dva segmenta. Ta dva segmenta, ja. Torej, če se vrnem na izhodišče, ki ga je gospod Valentinčič povedal, in sicer glede kriptodejavnosti. Jaz mislim tako, da je ta zakonodaja, ki je v okviru Evropske unije, imenuje se MiCA, da je to en pomemben korak naprej, zelo, zelo pomemben korak naprej, kajti praksa kripta se je razvijala tako in drugače in v dobri in slabi smeri, ampak z regulacijo in z nadzorom sem trdno prepričan, da se bodo zadeve uredile. To ne pomeni, da ljudje morajo kupovati kripto, ampak če ga želijo, naj ga kupujejo na način, ki je predviden, organiziran, nadziran, transparenten in kjer tekmujejo licencirani partnerji med sabo. Tudi veliko priznanje gre Evropski uniji, da je pravzaprav ta trg uredila prva, vkolikor bomo delali na tem trgu dobro. Mimogrede, mi smo včeraj oziroma prejšnji teden dobili licenco, kar nam je veliko čast in pa tudi veliko veselje, licenco za kripto trgovanje, lirika, kar pomeni, da prepričan sem tudi, da vkolikor bomo delali vsi skupaj v evropskem prostoru dobro, transparentno in pa tudi seveda po pravi ceni, da bomo pritegnili tudi vlagatelje z drugega dela sveta, izbiraje investiral v nek reguliran prostor, kot pa v prostor, ki je pač na nek način divji, kakorkoli. Kar se pa tiče ostalih zadev, ki ste jih vprašali prej za perspektivo pač trgovanja in kapitalskih trgov, svet je na nekem razpotju morda, nažalost, in okoliščine so težke in zahtevne. Jaz mislim, da lahko veliko naredimo, vkolikor bi seveda bila neka konsolidacija evropskih trgov v vodilnega ponudnika. S tem bi zagotovo dobili učinek, transparentnost, močnejši nadzor. Pomembno je, da produkte, ki jih delamo, da so korektni, pošteni in pa po primerni ceni za stranke. Odvisno je pa seveda tudi od vseh nas, kako bo trg rastel, kako smo sposobni delati in streči svoje lastne stranke. Hvala lepa. Gospa Marja. Ja, kar veliko dela nas čaka, če sem čisto iskrena. Samo če pogledamo našo pokojninsko blagajno in pa zdravstveno blagajno, mislim, da glede na to, da vplačujemo kar precej visoke prispevke iz in na bruto plačo in zaradi tega imamo tako situacijo, kakršno imamo, se mi zdi, da bo tukaj treba vse nekaj narediti na tem področju, da ne bomo vplačevali v to brezno brez dna, dobesedno, a ne. Tako da definitivno to bi mogel biti fokus v naslednjih letih in pa menim, da ne smemo zanemariti vpliva umetne inteligence, ki v bistvu spreminja krajino številnih dejavnosti in prepričana sem tudi na področju finančne panoge, da se obetajo dramatične in drastične spremembe v prihajajočih letih. Hvala lepa. Stanka, mogoče z vidika SID banke. Ja, in k temu, kar so povedali moji sogovorniki, je težko dodati, pa vendarle za naprej razvoj vsekakor vidimo možnosti razvoja IPO skladov, recimo na področju kapitalskih trgov, pa infrastrukturnih skladov skupaj z regijskim sodelovanjem in mednarodnim povezovanjem. Vsekakor pa je potrebno tudi naprej delati na gradnji zaupanja in predvsem aktivaciji institucionalnih investitorjev tudi v domača podjetja. Najlepša hvala. Zdaj, če strnem, kaj bo v naslednji strategiji razvoja kapitalskega trga, torej finančno opismenjevanje, nekaj v zvezi s kriptom in umetno inteligenco, konsolidaciji trgov in drugi steber, ki ga moramo pa nujno v naslednjem obdobju urediti.
Najlepša hvala gostom, panelistom. Mislim, da je bil zelo zanimiv pogovor. Upam, da ste tudi poslušalci uživali. Tako da tukaj bi mi zaključili. Hvala lepa. Hvala. Hvala.